Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Tokratni belokranjski obzornik pričenjamo v Vinici, kjer se je 23. januarja pred 135 leti rodil veliki slovenski pesnik, prevajalec in dramatik Oton Župančič. Dan njegovega rojstva so si tamkajšnji krajani izbrali za praznik njihove krajevne skupnosti. Leto so ga obeležili še posebej veselo in slovesno. Uradno so namreč odprli vrata njihovega temeljito preurejenega doma krajanov. Naložba je vredna skoraj 150 tisoč evrov. Slabih 70% so pridobili iz Evropskega sklada, preostanek pa so zagotovili občina Črnomelj in Viničani, ki morajo prispevati 18 500 evrov. Sicer moram povedati, da tega denarja vsega še nimamo zagotovljenega, morali bomo še nekaj zbirati na kredit, ne moremo računati, ker nimamo pogojev, da bi sploh pridobili kredit. Pa danes čujemo, kakvi časi so težki in problemi z bankami, tako da na to sploh ne računamo. Mi računamo na naše dobre ljudi, da bomo zbrali še ta preostali denar, ki ga moramo plačati izvajalcem. Jaz trdno verjamem, da bomo uspeli stopiti skupaj in da bomo zbrali preostali denar in poplačali vse, kar je potrebno. Pomembno je, da je dom, namenjen vsem društvom v krajevni skupnosti, v celoti preurejen, od temeljev do strehe in fasade, od oken in vrat do notranje opreme, pravi predsednik gradbenega odbora. Če bi mi nekdo rekel, 2009. leta, ko nismo mogli zbrati niti za streho, denarja, da bomo čez 2 leta imeli obnovljeno vse praktično, ne vem, kaj ću, presrečen sem, da smo uspeli to, uspeli smo vsi skupaj, ni to samo priznanje oziroma delo enega, to je priznanje oziroma delo nas vseh, ki smo skupaj delali, od krajevne skupnosti, od upokojencev, društva upokojencev, od športno-turističnega, kulturno-umetniška društva, da ne rečem pa naših članov upravnega odbora i naših pridnih gasilcev. A svi smo se trudili. Gasilci, ki so še vedno formalni lastniki stavbe nekdanjega gasilskega doma, ki so ga z lastnimi rokami zgradili leta 1978, so na slovesnosti simbolično izročili ključe doma vodstvom, krajevne skupnosti in najbolj dejavnih društev v njihovem kraju. Mislim, da sem eden od bolj srečnih ljudi tu v Vinici danes. Želja in potreb pa je v njihovi krajevni skupnosti še veliko, a ljudje si najbolj želijo, da se zaključi projekt obnove vodovoda in da končno steče pitna voda v naše cevi. To se bo zgodilo še letos, pravi županja Mojca Čema Stjepanovič in dodaja, da bodo letos nadaljevali tudi zgradnjo kanalizacijskega sistema v Vinici. Že v 2011 smo začeli kar z velikimi projekti, v 2012 jih tudi dokončali. Tukaj je predvsem mišljena čistilna naprava in kanalizacija Podklanec. Zelo velik obseg je bil narejen, cirka 3 km na območju krajevne skupnosti Vidica vodooskrbe. Nekako letošnjem letu, se pravi 2013, pričakujemo, da bo končno Vinica dobila vodo iz vodnega vira iz Doblič. Res imamo še neke malenkosti težavice, ampak tudi te, da bomo rešili glede na to, da gre za lastniške zadeve, vendar so lastniki pripravljeni reševati, ampak ker je to tujina, se nekoliko malo bolj zavleklo. Zavedamo se, da je v Viniški krajevni skupnosti kot drugi največji v občini ob vodovodu in kanalizaciji potrebno še marsikaj postoriti. Od sanacije cest do energetske prenove Viniške šole, pravi županja. Viniška šola je res zelo stara stavba. Moram reči, da je izredno dobro vzdrževana, pa kljub temu dotrajena do take mere, da je prepotrebna obnove. V zaključni fazi je projekt za sanacijo, energetsko sanacijo te šole. Jaz upam, da bo še razpis na nivoju ministrstva in da smo lahko prijavili in tudi sanirali seveda v prvi vrsti streho, kotlovnico. Vemo, da imamo še nekaj za zamenjati oken in pa ne nazadnje tudi fasado. Poleg tega smo se letos prijavili še na 2 razpisa. Eden je za obnovo šolskega igrišča in pa razpis za obnovo vaških jeder za vas Vukovci.
Prizadevajo si torej zagotoviti čim boljše pogoje za razvoj turizma in za bivanje ter življenje v njihovi krajevni skupnosti, saj si želijo, da bi mladi ostajali v domačem kraju. Žal ugotavljamo, da v Vinici ni prave industrije ali pa delovnih mest večjega podjetja, ki bi lahko nudilo več delovnih mest in bi s tem lahko pritegnili mlade oziroma jih zadržali v našem okolju. Opažamo, da se mladi izredno radi vračajo na Vinico, vendar bolj za vikend in čas počitnice. Na slovesnosti o prazniku, ki so jo oblikovali tamkajšnji osnovnošolci in člani viniške folklorne skupine, so podelili tudi priznanja krajevne skupnosti. Letos so jih prejeli Darjan Moravec, idejni vodja in gonilna sila festivala Schengenfest, ki je ponesel sloves Vinice tudi izven meja Slovenije. Gašper Mihelič, ki na poti svoje vedno bolj uspešne glasbene kariere promovira Vinico. Ivan Starešinič, predsednik gradbenega odbora, ki se je še posebej prizadeval za celovito prenovo Doma krajanov. In Jože Rožman, najbolj zaslužen za uspešno izvedbo projekta Viniška republika. Igrano-dokumentarni film Viniška republika, ki ga je lani posnela nacionalna televizija in katerim so se Viničani preizkusili tudi kot igralci, so premierno predstavili ob zaključku slovesnosti ob prazniku krajevne skupnosti. Iz tople dvorane prenovljenega Viniškega doma krajanov se v prihodnjih minutah podajamo na sneg. Člani športnega društva Tribuče so poskrbeli za pravo zimsko pravljico. V bližini njihove vasi so uredili skakalnico in pripravili smučarske skoke, ki se jih je udeležilo 26 skakalcev z različnih koncev Slovenije. Nekateri z alpskimi smučmi, drugi s skakalnimi, so se spustili po skakalnici. Najmlajši je štel šele 14, najstarejši pa 53 let, a vsi so bili navdušeni. Skakalnica je prva liga, zrihtana, nimaš kaj. Skoki so super bo. Veliko truda vložimo, se vidi. Svaka čas fantom, da so se zbrali pa tako dobro organizirali. Boljše ne bi moglo biti. No? Lepši praznik skakalni ne bi mogel biti. No. Ureditve skakalnice so se v Tribučah lotili že pred lansko zimo. Hodili smo po tekmah po Kočevskem in bili smo kar uspešni, rečemo prva, druga, tretja mesta. Smo kar pobirali nagrade in smo rekli, zakaj ne bi mi kaj tajega naredili pri nas. Pogoje imamo, sneg zapade, doline imamo. In tako so se s pomočjo športnega društva lotili gradnje skakalnice. Tega hriba sploh ni bilo tu na začetku, nek smo zemljo navozili, 2-3 dane smo vozili na kup zemljo, smo je na kup zgrnili, potem pa še lesteno zaletišče naredili na vrhu hriba. Poglobili pa so tudi vrtačo pod hribom in uredili varen doskok za skakalce. Lani je bil rekord 36 metrov, je bila še kar daljava, katera že ni bila čist varen skok. Rečemo tam 35 metrov se da normalno skočiti. Ker pa je kazalo, da bodo letos skoki še daljši, so takole z motorno žago skrajšali zaletišče in poskrbeli za varnost. Tako je večina skakalcev skočila okrog 30 metrov, najdlje 36 metrov daleč pa je poletel Marcel Klemenčič iz skakalnega kluba Zabrdje. Po dolgem času sem spet prišel malo poskakati, tako da je kar fino tlele. Seveda nas je zanimalo, ali Marcel Klemenčič kaj trenira skoke. Ne, po 8 letih sem spet ponovno na smučeh. Tako da bom pa se potrudil, da bom kar malo več skakal zdaj. Seveda, če bo še kaj snega. V Zabrtju imajo namreč tudi skakalnico. Imamo. Večjo? Ne, so manjše zaenkrat, ampak je v načrtu malo večjo narasti. Idričan Damjan Lahajnar, ki je dosegal najdaljše skoke z alpskimi smučmi, je prvič prišel v Tribuče. Skače pa že nekaj let. Ma zadnje 4 leta, ko se je v naši vas začelo, da se je naredilo skakalnica, pa da se je to malo živelo nazaj. Eno prvih večjih skakalnic v Beli krajini so uredili v Dragovanji vasi, kjer pa letošnje obilne snežne pošiljke niso izkoristili za skoke. Ja, v Dragovanji vasi še nismo nič pripravljali, kaj ti... Upam, da ne bo še prej zmanjkalo snega, ne? Tam so bili včasih februarja, zato pa upamo, da bo februara še sneg in da bojo smučarski poleti februara tam.
Na te skoke pa bodo Belokranjci dobro pripravljeni, saj so za trening zagotovo izkoristili vzorno pripravljeno skakalnico v Tribučah. Primerjava te smučine in naše letalnice planici je recimo sorazmerno ista. Ne? 14 dni dela z lopato, pa to nimamo kaj reči. Vidimo že po skoki, da so lepi skoki, dolgi skoki, kaj je najbolj pomembno, varni skoki. Ne? Malo pacov na koncu, to je bilo sigurno posledica, ker fanti niso navajeni na sneg, niso smučali, niso skakali. Ne? Ampak kaj se tiče same priprave skakalnice, je res. Vidijo skakalci iz Ljubljane, Šentjerneja, Ribnice, da je skakalnica super, veseli so, nasmejani in to ne bolj važno in to nas veseli. Ne? Takšna je bila ocena Belokranjca, ki se je kot mladinec kar 4 leta aktivno ukvarjal s skakalnim športom v ljubljanski Iliriji, skupaj z Robertom Krajncem. Za mene pač smučarski skoki ostajajo v mojem srcu in taka tekma, ko je današnja kmečka dirka, ne, je nekaj najlepšega, kar se mora v zimskem času zgoditi. Tokrat pa je Dušan v Tribučah komentiral skoke in ob tem svojo hudomušnostjo navduševal občinstvo. Nas pa je malo podučil o tem, kaj je najpomembnejše za lep in dolg skok s smučmi. Vsak skakalec seveda, ko počepne, vsak bi rad odskočil, ampak kako odskočil? Eni da z glavo, eni da s prsi, eni z roka, eni z noga. Vendar, pravi Dušan, počakaj v nizkem počepu in odskok je seveda iz nog, ne z glavo, ne z rokami, ne s prsmi. In seveda, tu je tudi igra samega skakalca, da pokaže tudi malo, kako ćemo reči, ravnotežja. To je kot prismučeno, ne? Če ni ravnoteže, enostavno tudi pri skoki tega ni. Ne? Malo mora biti dobre volje, malo korajže in moraš odriniti v pravem trenutku, še dodaja Dušan Šuštarič. Korajže in dobre volje skakalcem v Tribučah vsekakor ni manjkalo. Nekateri so se poslužili tudi dopinga v obliki kuhanega vina ali pa piva. Ga ni več. Ga ni več. Mal ga mora biti, da se lahko po taki strmin upa spustiti. Ne? Vi sicer veliko skačete? Kukar se le da, no. Vidim, da imate dobrega sponzorja. Ja. Zato lahko dobro, mislim, skačem pa treniram. No. Tribučani pa niso imeli časa za treniranje, saj so v svoj čas in energijo usmerili v pripravo skakalnice in skakalne prireditve. Poskrbeli so za vse, od parkinga in prostorov za gledalce do lepo urejene, varne skakalnice in tudi osvetljave. Odkaj je sneg zapadel, tisti prvi so bili fanti vsak dan tu, in zadnji teden pa skoraj cele Tribuče aktivno sodelujejo pri temu. 14 dni, 3 tedne, skus. Za trening pa ni bilo časa. Malo, včeraj po noči. Roman Cvitković, lanskoletni zmagovalec v kategoriji alpski smuči, po poskusni seriji ni bil ravno zadovoljen s svojimi skoki. Nisem najbolj zadovoljen, malo prekratko. Premalo, kakšen premalo je cilj? Cilj je zmaga. Nekateri pa se z daljavami niso obremenjevali. To je bolj za zabavo. Lani tudi? Tudi, ja. Še kam drugam na skoke? Ne, ne? Tukaj. In kaj je cilj, koliko metrov danes? A, ne vem, koliko bo. Med skakalci smo opazili tudi domačina Boštjana Kozana, atleta, ki je kar nekaj let nizal zmage v tekih. Moram reči, da nisem res skoraj 12 let bil na smučah, v tem času, kaj je trajala ta moja karijera atletska. Pred tem pa smo po teh ribih vaških smo skakali in to mi je ostalo v nogah in zdaj pač nisem več tukaj aktiven v atletiki. In z nekim športom se treba ukvarjati, vzdušje je dobro, veliko nas je Tribučanov mladih in radi delamo in to me vleče, radi se družimo in uživam v tem. Boštjan ima zagotovo dovolj kondicije. Kaj pa atletske izkušnje pomagajo kaj pri skokih? Ja, izkoristili so me kar za štamfanje, ne? In tu sem res kar nekaj pregonil gor in dol po teh našem zaletišču. Delali so mnogi in rezultat njihovega dela je bil viden. Sloves tribuških skokov pa se bo gotovo razširil in prihodnje leto bo tam še več skakalcev in obiskovalcev prireditve. Odlično! O pozitivnih in uspešnih zgodbah bomo govorili tudi v nadaljevanju obzornika. Najprej vas vodimo na dobrodelno prireditev Jasna, ki jo je, v spomin na preminulo sodelavko, vsestransko kulturno ustvarjalko Jasno Šeruga Muren, že 6. leto zapored pripravil Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj.
Veliko je dobrodelnih prireditev, ki jih različne organizacije in ustanove pripravljajo v Beli krajini, a Jasna se v marsičem razlikuje od njih. To je bil tudi nekako namen nas kot organizatorja Zavoda za izobraževanje in kulturo Črnomelj. Imamo veliko projektov, ki so vseslovenski, mednarodni, razvijajo ustvarjalnost mladih na različnih področjih in te mlade nekako izkoristimo, da potem tudi pokažejo in se predstavijo na dobrodelni prireditvi Jasna. Program, ki sta ga povezovali Erika Kralj in Marina Dražetič, so tako oblikovali gledališčniki, plesavci, recitator Jakob Lozar in mlade pevke, udeleženke lanskoletnega glasa mladih, Vivijana Kukar, Anja Pešelj, Monika Kocjan in Monika Bajuk. Zaigrali in zapeli pa so tudi viniški tamburaši. Za drugog su dunje žuta. Hej, tamburaši, viniški. Viniški tamburaši, ki že vrsto let druži ljubezen do glasbe, so v zadnjih letih zabeležili veliko uspešnih nastopov, tudi v tujini. Lani smo prav bili ponosni, ko smo se udeležili mednarodnega festivala v Kratovu v Makedoniji, kjer smo tudi prijeli nagrado publike za najbolji orkester. Upamo zdaj na nova povabila v letošnjem letu, mogoče Užice ali pa Banja Luka. Program njihovih nastopov je zelo pester, se igrajo priredbe, tako slovenskih in tujih ljudskih pesmi, kot zabavnih. Še posebej pa jih zanimajo belokranjske ljudske pesmi. Nekaj smo raziskovali tudi z Mirkotom Ramovšom, da bi obudili stare pesmice, tu nam tudi pomaga Damir Zajec. Za prihodnost skupine, ki ima veliko načrtov, se ni bati, se podmladek vzgajajo v mlajši tamburaški skupini. Tudi v gledališki skupini Starotrškega kulturno-umetniškega društva, ki deluje že 10 let, vzgajajo mlade igralce. Ja, imajo kar željo igrati in so navdušeni, radi hodijo z nami okrog. Starotrški gledališčniki, ki prav v teh dneh pripravljajo novo gledališko predstavo, ki naj bi zaživela jeseni, vsako leto na oder postavijo nove skeče. Ja, vsako leto, ker imamo v decembru mesecu svojo prireditev v Starem trgu, večer s pesmijo in besedo in vedno se potrudimo, da nekaj novega naša Bernarda napiše oziroma malo skupnimi močmi. Z odlično igro, poljansko govorico in sebino vzeto iz življenja v starih časih vedno spravijo v smeh občinstvo. Minca, Olga in Joža so postali prepoznavni liki starotrških skečev in tudi dobri znanci prireditve Jasna, saj se vedno odzovejo po vabilu. Ja, vedno, no pa tudi na ostale dobrodelne prireditve, ker smatramo, da le na tak način pa lahko nekaj pripomoremo in dobrodelno prireditev ne moreš odkloniti. Letos prvič pa so na dobrodelni prireditvi Jasna nastopile članice plesne skupine iz Suhorja pri Metliki. Plesna skupina deklet tretjega življenjskega obdobja je nastala v okviru študijskega krožka, ki ga na Suhorju že skoraj 2 leti izvaja Črnomaljski zavod za izobraževanje in kulturo. Krožkarice, ročni del, smo hotele še nekaj drugega v Suhorju. Hotele smo, da bi še s čim drugim ohranjali ljudsko dediščino, plese, običaje, ampak v našem kraju tega ni. Zato smo poprosili svojega mentorja, Tadeja Pinka in Draga Tuša, mojstri, da nam je pokazal osnove ljudskih plesov in mislim, da smo kar uspele, čeprav smo že starejše seveda. Ne, ne moramo nas gledati kot neke folkloristke, ker to nismo, ampak z ljubeznijo se nam marsikaj naredi. Čeprav so že vse v pokoju, tega ni bilo opaziti na odru, se je bil njihov nastop mladosten in razigran. To je tudi cilj tega. Če tako lepo malo poplešeš, pa malo zapoješ, pa se poveseliš, pozabiš, kaj te boli.
Zato bodo vztrajale, če le ne bosta obupala njihov harmonikar Marjan Končar in mentor Tadej Fink. Celotni skupiček tokratne mladostne, barvite in razigrane dobrodelne prireditve Jasna so letos namenili članicam belokranjske skupine za samopomoč žensk z rakom dojke. Odločitev nekako ni bila težka, ker smo Zavod za izobraževanje in kulturo, nekako podpiramo tudi organizacije, društva, ki veliko vlagajo v izobraževanje in pa mogoče nimajo nekih drugih možnosti financiranja. No in skupina za samo pomoč žensk z rakom dojke Črnomelj je ena zagotova ena takih. S prodanimi vstopnicami, dobrodelnimi prispevki in prodajo izdelkov, nastalih na lanskoletni mednarodni koloniji mladih v Črnomlju, so zbrali 1266 evrov. Za nas je to velik znesek in smo zelo vesele in za ta znesek bomo mi lahko organizirale izobraževanje ljudi, mislim, da se bojo poučili po te bolezni. Namen skupine, ki deluje že 10 let in združuje 48 žensk, ki so premagale raka na dojki, ni namreč le medsebojna pomoč. Prvi namen je, da si pomagamo same med sabo. Ampak širši namen teh skupin pa je, da smo mi ambasadorke zdravja, prvo, drugo pa, da ko pride do bolezni, da se lahko tudi z nami posvetujejo, ker je mi najbolj znamo prisluhniti. Tudi Nada Pezdirc je pred leti premagala raka, zato govori iz svojih izkušenj. Ko sem jaz zbolela, jaz o tem nisem prej, nisem nič slišala. In ko sem zbolela, sem bila sama s sabo. Nisem se znala na koga obrniti. In to je takrat zelo, zelo hudo. Čeprav je res, da rak postaja vse večji javnozdravstveni problem, je tudi res, da obolelost s to boleznijo še ne pomeni smrti. V registru raka Republike Slovenije ocenjujejo, da bo letos že več kot 13.300 novih bolnikov. Rak ni ena sama bolezen, ampak ima več 100 obrazov. Zahvaljujoč nenehnemu napredku v medicini, pa postaja tudi rak vse bolj obvladljiva, kronična bolezen. Članice belokranjske skupine za samopomoč žensk oboleli z rakom dojke, ki bodo maja praznovale 10-letnico skupine, so se odločile, da v njihovo skupino povabijo tudi ljudi, ki so oboleli z drugimi vrstami raka. Mislim, ni važno, ali so to moški, ženske, ali je to dojka, ali je to prostata, ali je to črevesje, pljuča. Skratka, vsi imajo psihični, bi rekla, problem, ko se srečajo z boleznijo. In nihče jih ne more bolje razumeti kot tisti, ki je prebolel raka, dodaja Pezdirčeva. Vesela, ker je dobrodelna prireditev Jasna, ki so jo sklenili s pesmijo vseh zbranih, pripomogla tudi k osveščanju ljudi o tej bolezni, ki jo je možno premagati, o čemer pričajo članice belokranjske skupine. Ostajamo pri dobrodelnosti. Vodimo vas namreč v Semič na Antonov večer. Tradicionalni dobrodelni koncert, ki so ga semiški gasilci pripravili že 15-tič. V Semiču so skoraj vse prireditve in njih malo dobro obiskane. A nobena tako kot Antonov večer, ki je zelo priljubljen med belokranci. S
Vstopnice so bile vedno razprodane, telovadnica tamkajšnje osnovne šole pa polna do zadnjega kotička. Tokratni jubilejni 15. koncert pa so pripravili v Semiškem kulturnem centru. Ta ni bil še nikoli tako poln. Gasilci so namreč izkoristili sleherni kotiče kulturnega centra, tudi odr. Prav gotovo ni bil tako zaseden, saj so naši gasilci dodali kar 100 novih mest na ta način, se pravi z novim odrom v ozadju so omogočili, da je šlo čim več ljudi noter, kajti vedno je bil Antonov večer aktualen in vedno je bil lepo zaseden in seveda dvorana je sicer manjša, ampak tudi lep doživljaj ob 15-letnici. Premajhen plac je, lahko bi šlo še več ljudi, ampak vseeno zadovoljen sem. Ker je to lep hram semški in naj bo enkrat poln do zadnjega kotička. Dobri dve uri so se na odru menjavali narodno-zabavni ansambli, ki so prišli z Primorske, Štajerske, Gorenske in Dolenske. Manjkal pa ni niti humorist Vinko Fugina Šlajsar. Odrekli so se honorarju in z veseljem prišli v Semič, pravijo organizatorji koncerta. Sploh ni bilo problema. Z veseljem so se odeležili in odzvali. Ter zabavali vse zbrane, stare in mlade. Občinstvo je uživalo in prepevalo z ansambli. Semičani pa so se ob bučnem ploskanju vseh zbranih javno zahvalili Rudiju Bukovcu, ki je že 18 let predsednik semiških gasilcev in glavni organizator Antonovega večera. Kljub težki bolezni se je njegove organizacije lotil tudi letos in bil ob koncu večera vidno zadovoljen. Super! In grad ni bil, ne? Ljudi je bilo polno, čeprav je bila druga lokacija, ampak vseeno je bilo polno. Zadovoljni pa so bili tudi obiskovalci Antonovega večera, ki ga je povezoval Slavko Podboj in so ga sklenili stoje z zimzeleno pesmijo Lojzeta Slaka. Nebeško, dobro, zelo dobro. Prireditev vse je bilo v redu. Izvrsten, nekaj posebnega. Zelo lepo, nekoliko višji nivo mogoče. Postal je Antonov večer kar razpoznavni znak za Semič. Zadovoljni pa so bili tudi semiški gasilci. Odziv je neverjeten, zelo smo ponosni na to, to pridiko bi pa koristil, da bi tudi sem sponzorjom se zahvalil, kajti več kot od stopnine dobimo tudi od teh sponzorov oziroma darovalcev. V minulih 14 letih so tako gasilci s pomočjo sredstev zbranih na Antonovem večeru že marsikaj nabavili in opremili njihovo gasilsko društvo. Še nekaj imamo na manjka te opreme za operativo, ta prvo bomo to nabavili, potem pa naslednje leto, 2014, pa planiramo nakup avtomobila, terenskega vozila, ki je naš, to je zdaj obstoječe že precej let in tako da zbiramo denar in vse, kar bo sredstvo ostalo, bo šlo za terensko vozilo oziroma tudi za prevoz, ker naš teren je tak v Semiču, da je marsikje nedostopen in nujno potrebujemo eno dobro terensko vozilo. V Semiču torej že načrtujejo 16. Antonov večer. Kjerkoli že ga bodo pripravili, bo zagotovo dobro obiskan, se je postal poleg semiške ohceti najbolj prepoznavna prireditev v Semiču. Toliko nam je uspelo strniti v tokratni belokranjski obzornik. Ostane mi le še, da se vam zahvalim za pozornost in vas povabim v našo družbo v novi čez 14 dni. Do takrat pa srečno, v maskah ali brez. Thank you.